Osnovna istočnica projektov skupine C3 so degradirane mestne cone. Tam, kjer hodim, je multimedijska predstava, ki govori o človekovi navezanosti na mite in arhetipe. Oživljanje industrijskih predelov in prostorov, ki so včasih dihali skupaj z mestom in so danes le grenak okus urbanega okolja, se so prepuščeni propadanju, skušajo ustvarjalci prikazati preko plesa, glasbe, fotografije in filma. Osnovna ideja se prevede v prostor pod strehe na Metelkovi 6, se pravi prikazati nek degradiran prostor, se pravi predstava tam, kjer hodim, koreografija in glasba izhaja iz koncepta slovanske mitologije, vsekakor, in na tej mitologiji se je gradilo predstavo. Tam, kjer hodim, je predstava, ki prepleta mitsko in prvobitno, ki je v človeku globoko zakoreninjeno, a hkrati po težko zavesti o sodobnosti vztraja v neizrečenem. Sodobni človek išče povezavo znotraj sfere pozabljenih spominov.